torej nezvočnike. Na videz nepomembna skupina glasov, ampak tukaj se dogaja ravno največ takih jezikoslovnih sprememb, takih jezikovnih pojavov, ki jih je, s katerimi se srečujete, tudi če sicer mogoče sploh ne veste za to. Torej, vidite, da jih je tukaj največ, a ne? To, da se delijo znotraj še na zveneče, pa na nezveneče, s tem, da sem vam rekel tale izraz zveneči, je malo zavajajoč, dejansko so zveneči glasovi vsi od tukaj, le to sem že parkrat ponovil. Tudi zvočniki so zveneči glasovi, pa tudi samoglasniki. Skratka, ta zvenečnost ne spada samo sem, ampak spada tudi na vse druge. Se veste, kaj je zvenečnost? Pojav, ko glasilke brnijo, ko glasilke se tresejo in te glasovi so močnejši. Ne, če se jih mečkom pogledate, ne, torej to so B, D, Z, Ž, ta dž, a ne, mogoče bomo našli še dz, ni nujno, tukaj je malo odprtih stvari, pa g. In mogoče so kakšni od teh malo povezani z telimi, ki so pa na desni strani. A ne, mogoče b deluje nekoliko podobno p-ju. Vidite, b pa p. A ne, ta dva sta si mogoče nekoliko podobna, ne, ne enaka glasova, ampak podobna, ne, seveda D bi bil v taj logiki mal blizu T-ju, vsekdaj, če kdo nerazločno govori, niti ne veste, reče D ali reče T v nekem besedi, ne, pa Z bi si podal roko S-jem, pa Ž Š-jem. To, kar vam zdaj le delam, so soglasniški pari. In jih bomo ravno pol kasneje imeli v razpredelnici, tako da ne misli, da bo kaj novega, obstoječo delitev nadgrajujemo. Ne? In pa G je v skjem dostikrat. Ne? Sej, mogoče veste, če nekaj se konča na G, se dostikrat ne izgovori G. Recimo navadna beseda, ki se zapiše sneg. Ne rečemo sneg, ampak rečemo sneg. Pa jug, ni jug, ampak jug. Zdaj, da je zabavno spremljati še narečno izgovorjavo kakšne te besede, recimo na Gorenjskem boste slišali besedo sneg, ne reč sneg, ampak še celo sneh, se pravi g, glas se ne spremeni v k, ampak mogoče še celo v h. Ampak kot vidite, tole bo malo pobrisal, ker niti nima smisla, pa premalo prostora je, telih na desnih zvenečih je več, zato se vsi ne morajo poparčkati z zvenečimi. Ne? Ampak teli, ki so zveneči, pa če ste pozorno spremljali moje krcarije, da ste lahko videli, imajo vsi nek par z nezvenečimi. Ne? Ampak kot reče, na nezvenečih je več, imajo odprto, eni glasovi tlele so taki, ki so prišli relativno pozno v slovenščino, glas F tisoč let nazaj, kolikor se mi to čudno zdi, ni obstajal, zato ga imamo relativno malo. Dejansko ga komaj ne bi našli pri besedah, bi ga zelo težko našli pri besedah slovanskega izvora, je vse v nekih tujkah, a ne, ne vem, kung fu, fikus, fakulteta in pa podobne, federacija in podobne besede. Glas F je nek naknadni glas, prišel je najbrž z Germanije, torej sposoj nekak iz germanskih jezikov, kjer veste, da se mečken podaja roko z V-jem. A ne? Veste, da se dosti krat napiše v nemščini V, izgovori se pa F. To je mogoče pomembno za koga. No pa C je zanimiv glas, ki je zlitnik, to se že enkrat omenil, dejansko, če poparčkate T pa S, dobite C. A ne? Se ste kdaj videli besedico tsunami, to je japonska beseda, a ne? Nima, ni domača v evropskih jezikih, napiše se prvotno T-S-U-N-A-M-I, a ne? To je ta poplavni val pristaniški, ki lahko naredi ogromno škode in je pogost na japonskem, a ne? Seveda T-S se izgovorite kot C, a ne? Pa še bili takih primerov. Je. Tako. Torej, da ne bomo predolgega uvoda imeli, dajmo kar se sprehodati, skozi tole že vse poznate, pa zvočnike smo prejšnjič pogledali, dajmo kar torej, pogledati tele nezvočnike v teoriji.
Torej, na desni strani glasovi, to že poznate, najmanjše odprtostne stopnje, torej so komaj da slišni. Znotraj te skupine edino tukaj najdemo tiste nezveneče, pri katerih glasilke ne vibrirajo, zato si jim rečemo nezveneči glasovi oziroma nezveneči nezvočniki. Toliko jih je, da se jih lahko razdelimo na neke skupine, to je ta zlitnik C, ki sem vam ga prej omenil, dejansko se zlijeta, to pa dajmo kar natipkati, T pa S v enoten C. In po tej logiki se T in Š nekako zlimata skupaj v Č. Se veste, da če rečete Č, če ste pozorni, boste slišali, da je noter in T in Š. S tem tuji jeziki rešujejo pogosto krat stvari, kakšna nemščina veste, da nima šumevcev oziroma šumnikov, ne, in je hecno tam gledati, kako je glas Č napisano v kakšni besedi, kot recimo Čajkovski. Ne biti presenečeni, če boste videli v nemščini nekaj napisano s črkami T, S, C, H. To je njihov način, kako zapisati zlitnik Č. Najprej dajo T, potem pa S pa C, H, da so skupaj Š. Zato moramo za en glas Č v nemščini uporabiti kar štiri črke. To so te nenavadnosti kakšnih jezikov. Smo lahko kdaj veseli, da imamo Slovenci šumnike. Če ne bi tudi mi mogli mogoče kdaj uporabiti kar štiri črke za en glas, to je zelo neekonomično, čudno zgleda, to tako je. Torej, tle že malo vidite, tuji jeziki vam pomagajo razumeti, glas pa črka je izjemno komplicirano območje. Čeprav so večina slovanskih jezikov naredili to reformo, da v načeloma velja en glas, ena črka, vidite, da dosti krat ni tako. Zdaj, pri Nemcih pa seveda to ne more veljati. In imate zelo kdaj nenavadne besede, zapisane besede, ker rešujejo z več črkami to, da se zapiše kakšen glas, ki nima lastne črke v abecedi. Pa te priporniki so, pa zaporniki, teh izrazov dejansko ni treba vedeti, pripornikov. Zakatale zlitnik C si pa zapomnite, ker ga bomo kar parkrat srečali in je dober, da razumete to, da se T pa S zlijeta v en glas. Lejte, torej to, kar sem hotel povedati, je najpomembnejša delitev, daleč najpomembnejša, bolj kot od telih zapornikov pa pripornikov, je to, da se nezvočniki delijo na soglasniške pare. To so tisti glasovi, ki smo jih prej pogledali. Skratka, na eni strani so zveneči, na drugi so nezveneči, ali pa mi bomo delali razpredelnico obrnjeno, kar sploh ni noben problem. Dosti krat se te pari izmenjujejo. Zato si morate to dobesedno predstavljati, da sta dva glasova poparčkana skupaj sta. Če eden ne more nečesa narediti, mu bo na pomoč priskočil drugi. Oziroma v zapisu sta lahko enkrat eden in v nekem okolju, v nekem sklopu, v nekih kombinacij glasov, če je ta glas neizgovorljiv, bo namesto njega vskočil ta, ki je z njim v paru. Torej, če ne moramo izgovoriti nekega zvenečega z-ja, ga bomo zapisali, bomo pa izgovorili njegovo nezvenečo varianto. In z je poparčkan z nezvenečim s-jem. In pa obratno, če recimo ne bomo mogli izgovoriti t-ja, ki je nezveneči, bo namesto njega v kakšni situaciji, v kakšnem kombinaciji glasov vskočil zveneči d. Smo rekli, ali pa g hkaju. Tako, dobro, torej, da ne bom preveč teoretičen, tole je to, kar je treba dobro vedeti. Na levi sem vam napisal nezveneče glasove, na desni pa zveneče. Kot sem rekel, zvenečih je manj kot nezvenečih, zato je kakšen par neizpolnjen. To vas naj vas načne preseneče. Skratka, vsi teli, ki jih najdete v ta suhi škafec pušča, so nezveneči in marsikateri od njih najde svojo mesto na desni strani. T
T pa D sta v paru, S pa Z smo že prej pogledali, sam zdaj bolj pregledno, Š in Ž seveda, K, G, potem je P pa B, dajmo naprej tele lahke, pa ta Č, ki je povezan z zvenečim Džem. Ta Dž je, par, je ta glas, ki je tisti famozni 29. glas slovenskega knjižnega glasoslovnega sistema. Zdaj C, bi tako kot vidite, imamo Č pa Dž, bi bil po logiki z Dzjem, ampak ta Dz je glas, ki ga ne najdemo v sistemu, eni trdijo, da ga ni, da je, a pa je tok redek, da nima smisla ga imeti v kombinaciji, zato sem ga dal v oklepaj. Vidite pa, da sta pa H pa F brez. Za F sem že povedal, ne? To je glas, ki je naknadno prišel, se še ne počuti čist domače, enostavno ga v jeziku ne moramo z ničimer poparčkati, ker je malo uvožen. A ne? H je pa tisto, kar sem prej povedal, ne, kar Gorenci poznamo kot neko še bolj nezvenečo kombinacijo K-ja. Smo rekli, ne, če se nekaj konča na G, kot je besedica jug ali pa sneg, se izgovori sneg, jug, kdaj pa tudi sneh ali pa juh. Ne? Torej, zato ne vse preseneče, da H nima svojega para. Kaj torej vidite? V par pojavih se velja v slovenščini tako, da se zapiše en glas od teh, izgovori se pa njegov soglasniški par, razen pri H pa pri F, ki nima ta soglasniškega para. Kje je to prvi primer, ta, ki sem ga že ravno kar omenil, na koncu besede. Kaj ti lejte, če se besede končajo na katerega od teh glasov, ta Z ne pride v poštev, ker je, ga ne najdemo nikoli na koncu, ki je v kakšnem čudem sklopu. Torej, če se konča beseda na D, Z, Ž, G, B ali pa Dž, tudi na Dž, ne vem, če bi se kakšna beseda v osnovi končala, to sicer zapišemo. Bomo pa izgovorili na mesto tega glasu njegov soglasniški par, skratka nezveneči glas. Skratka, besedica led se zapiše led, izgovori se pa led. Pa besedica dež se zapiše z žjem, izgovori se pa dež. Pa ne vem, moje ime Matjaž, ampak noben od vas mi ne bo rekel Matjaž, ampak Matjaž, kadar me boste klicali po imenu. Ne? Pa Bob, napiše se B-O-B, a ne? A pa ne, če tudi to famozno reklamo za tega mobilnega operaterja poslušate, da reče Bob, ampak Bob, ali pa Bob, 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 ne? Torej P se izgovori in tako naprej. Torej, to je ena od to je eden pojavo, ki smo mu prej rekli, premena po zvenečnosti. Ta premen je nič drugega kot sprememba, ne? Dajmo tole na hitro vtipkati, kar vnest v naš dokument, ki ga boste dobili po PDF-ju. Torej, premena je mečkano bolj strokoven jezikoslovni izraz za neke jezikovne glasoslovne spremembe. Ne? Torej, tukaj imate par primerov. Dajte sami povadati, zdaj naslednjič, ko bom delal vaje, boste seveda imeli prižgane mikrofone, bom koga pozval, da slišim to. Poglejte, vse te besede druži to, da imajo na koncu zveneči glas, zveneči nezvočnik. Ne? In v izgovoru seveda povemo besedo na tak način, edino možno je povedati na tak način, da namesto tega zadnjega glasu povemo nezveneči glas. Torej, bob, pop, ta beseda pop je redka, kakšen Ciril Kosmači še uporabljajo, to je izraz za fanta, pobič recimo še obstaja. Ne? Torej, pop, let, smrad, mraz. Ne, zelo bote pozorni, eni takoj slišijo, eni ne. Nikoli ne rečemo mraz, če rečem z, moram dati ta e zraven, torej moram kar svoj zlog narediti. Ne. Mraz, sluz, dež, sneg, bok, rok. Ne. Torej, b, o, g,
pa BOK, ki je tudi beseda, ne, za del telesa, sta dejansko, bih lahko rekel, da sta enako zvočnici, če se kaj spomnite tega pojava, če sem vam to v osnovni šoli povedala. Ne. Pa ROG, pa ROK, izgovorita se enako, ne, torej enako zvočnici sta. Ja, tako. Dobro, no, torej to je prvi pojav. Ni pa to edino. Dostikrat imamo znotraj besede dva sklopa, da je najprej da se pojavita skupaj eden od glasov, ki je zveneč, pa eden, ki ne zveneč. Ali pa obratno, ki je enkrat ne zveneč, pa drugi zveneč. Tudi do tega dostikrat pride. Tam v teh primerih tudi pride do premene, do zvenečnosti, samo na majčkeno drugačen način. Preden pa pogledamo tistole končno zadevo, pa samo ena zelo pomembna zadeva. Glejte, to velja striktno. Te pojavi, ki smo jih zdaj pogledali, veljajo striktno samo, ko je beseda v tej obliki, ko se konča na zveneči nezvočnik. Ker takoj, ko postavite besedico v drug sklon, če rečemo pop, poba, je pa ta B izgovorljiv. Zakaj? Zato, ker ni več na koncu besede. Temu rečemo strokovno v izglasju, ne? Ali pa mraz, mraza. Ne? Torej ni več S. Tukaj se izgovori Z, zato ker se ta beseda že drugače obnaša, ima že neko pripono, ne? Pa dež bo dežja, ne dežja. Ne? Torej tukajle, kar vam zdaj pišem, ta premena pri zvoničnosti več ni aktualna. Ne? Pa ledu bi bilo, ne leda, ledu. Spet, led se izgovori T, ampak to ne pomeni, da se v tej obliki še mora izgovoriti T. Ni potrebe. Tukaj sledi U in je glas tak, kot se ga zapiše. Ne? Torej, velja samo v teh besedah na levi strani, kjer se res na koncu besede pojavi zveneči glas. Da ne bo kdo rekel, ja, zdaj pa ta beseda se kar mora zmeraj izgovoriti z nezvenečim glasom. Ni res, samo v tej obliki. Torej, dejansko je to imenovalniška oblika. Ne? Tako. Torej, če zapišemo eno pravilo, tukaj sem ga prej malo skril, vam ga zdaj lahko pokažem. Torej, prvo pravilo, ne, pa imamo še eno drugo, premene po zvenečnosti bi se glasilo, če se beseda konča na zveneči nezvočnik, torej G, D, B, Z, Ž, kakšnega Đ-ja nimamo ali pa Z-ja, ne, v takem kontekstu, moramo izgovoriti njihove nezveneče soglasniške pare, a ne, torej tiste, ki so v razpredelnici poparčkani s temi zvenečimi, a ne, torej namesto G-ja K, namesto D-ja T, B-ja P, Z-ja S in Ž-ja Š. To je vse, kar je treba vedeti. Kje se pa stvar zakomplicira, če so ti glasovi malo v sklopu, torej v kombinaciji znotraj besede. Pa kar dobro poglejte, lahko sami povadite, a ne, zdaj slišim vas ne, ker imamo še predavanje z izključenimi mikrofoni, kaj se zgodi pri teh primerih. Glejte, tole famozno besedo glasba, ki jo je verjetno vsakdo od vas že kdaj napisal kar z z-jem, a ne, bom dal malo na sredino. Pa tale besedica izpit, izpit, neizgovorljivo, ne, saj da vsakdo reče izpit. Pol je en avtor iz sredine 20. stoletja, krščanski socialist, ki se je pisal Kocbek, KOCBEK, vidite, C pa B sta skupaj, a ne. Potem ta beseda izstop, izstop, zelo težko izgovorljivo, bodite pozorni, kaj bo to, kar je na desni, a ne, to, kar je v teh ograjcah, jaz temu rečem, torej v oglatih oklepajih, to označuje izgovor. Tukaj bomo pojasnili, kaj je to, kar dejansko povemo, kateri glas se kaj spremeni. Pa še ta težja beseda, vodstvo,
Torej, glagol voditi je čisto v redu, tam se izgovori d, pa vodja, ker nimamo kombinacije dveh nezvočnikov, v, o, d, j, a, ne? Ali pa voditelj. Ko imamo pa neko simbolno zadevo, vodstvo, pa lejte, d je zveneč, pol pa pride nezveneč. Ne? Niti ne bom tega. Pa tlele, če gremo zdaj na začetku, se ste že sami videli, verjetno, s je nezveneč, b je zveneč. Kaj se bo spremenilo? Ja, s se mora spremeniti. Da izgovorimo besedico z lažje, torej, da izgovorimo kot glasba. Torej, nezveneči postane zveneči. Dajmo kar tukaj le načečkati. Nezveneči s se spremeni v zvenečega. Pri besedici izpit je pa, če se ne motim, ravno obratno, se pa tukaj letale z more prilagoditi. Se pravi, z je zveneči, ampak namesto njega izgovorimo nezvenečega. Pa preden nadaljujemo, jeste, te besede so pogoste tudi v drugih nam sorodnih jezikih, južnoslovanskih jezikih. Veste, da tam ni debate. Tam v hrvaščini, bosanščini, srbščini se zapiše glasba kar z z-jem. Torej, to spremembo zapišejo tudi v jeziku. Slovenščina iz nekega razloga zgodovinskega, pravopisnega, kako temu rečete, ustraja pri zapisu s in izgovori pa enako z. Torej, to je stvar, ki jo treba upoštevati. Zdaj, kako pa vem, da je glas sejem prvotna beseda? Je zato, ker poznam besedo glas, poznam besedico glasnost, ne glasnost, poznam besedico glasilke, smo imeli že prej. Torej, vidite, v vseh teh drugih kontekstih s pomeni s. Samo tukaj le, kjer trčta en zveneč pa en nezveneč, ali pa obratno en nezveneč pa drug zveneč, se pride do neke spremembe. Slovenščina pri zapisu straja pri tistem, iz česar je stvar tvorjena, torej v tem primeru prvem je to s, pri izgovoru se seveda prilagodi. Tukaj se razlikuje od nam sorodnih jezikov, ki pa ne ustrajajo pri prvotnem zapisu, zato je glasba enostavno glasba. Čeprav imate besedico glas tudi tam. Pa seveda izpit bo izpit. Sejem napisano, ker se požvižgajo na to, da je to izpit, torej da je to nek preverjanje iz nečesa. Torej, zveneči se prilagodi tako, da postane nezveneči, a ne? No, tale kocbek je zanimivo, je c ta, ki se mora prilagoditi. Seveda ne izgovorimo kocbek, ampak kocbek. Izgovorimo tisti čudni z, ki sem ga prej pokazal, ne? Torej d pa z. Torej nezveneči gre v zvenečega. Izstop je še malo bolj zapleteno, ker vidite, da je tukaj le z, pa s, pa še t, bomo pol videli, kaj to za sabo ponese, no samo, da ne bomo predolgi, zveneč z gre seveda v nezvenečega. Ne? Torej, vam tole narišem. Z, namesto z izgovorimo s. No pa vodstvo, spet ena taka čuden sklop, enih treh glasov skupele, ampak na udaru je d in d je. Če se ne motim, zveneč, ne, iste, in postane nezveneč. Torej, tako zgleda premena po zvenečnosti. Predstavljajte si to tako, da imamo v kombinaciji nezvenečega pa zvenečega, da desni v tem sklopu ostane enak in vpliva nazaj na levega. Skratka, z, torej, s gre zaradi b-ja v svoj zveneči par. Pa tukaj le v drugem primeru P prisili Z, da se spremeni v S. Skratka, ko imate zvenečega, nezvenečega ali pa nezvenečega, zvenečega, zmeraj desni vpliva na levega. Tako je pravilo. Nikoli ne bo se desni, torej drugi glas prilagodil, zmeraj se mora prilagoditi prvi pod vplivom drugega. Ne? No, kaj hočem pokazati, torej tukaj imamo realen zapis. Skratka, tole ni pravilen zapis, je pa to fonetični zapis, zato sem ga dal v oglate oklepaje, to je dovoljeno. Ne? In tukaj le seveda zapis s sejem in tukaj le zapis s temle dzejem,
Aha, to ne manjka, izbeg. Ja, pa, no, izstop je neka dvojnost, če vidite logiko, z se more prilagoditi in zapišemo s, potem pa, ker sta dva s-ja skupaj, se to kar poenostavi, zato dejansko slišite izgovor izstop. Torej, malo je dvojna stopnja, ker se ta dva s-ja kar poenotita v enega. Pol pa še tale besedica, ta je še malo težja, v-o-d-s-t-v-o, ne, vidite, kako je zapleteno napisano, d gre v t, pol pa lejte, tukaj še ni konec, ne, zdaj imamo t, potem pa še ta st, ki je že skupaj nek par. In pride do česa, do zlitnika, zato ker t pa s, se spomnite odprej, da sta skupaj glas, ki se mu reče c, ki je tudi nezveneč in ki je zlitnik. Zato dejansko izgovorimo besedico vodstvo. Torej, ker dvojna pot je od prvotne besede, ki vsebuje d, prek tele vmesne, t, s, t, ki se zlije, zlima skupaj, t pa s se zlimata skupaj v c. Na tak način vidite, kako so glasovi narejeni. To ni pretirano težko. Ne, če imate to podlago, ko sem je zdaj že eni dve uri vam probal pokazati. A ne? Skratka, pride do premene do zvenečnosti. Edino pravilo, ki je treba ga res upoštevati, brez izjeme, tukaj ni nobene stvari, razen pri kakšni zelo, zelo nenavadni tujki, dajmo zdaj pogledati. Če se pojavita, če se v besedi pojavi soglasniški sklop, torej dva različna glasova, dva različna nezvočnika, zveneč pa nezveneč, ali pa nezveneč pa zveneč, moramo pri prvem podarke, pri prvem, torej levem, a ne, z drugo besedo, pri levem od tega kombinacije, a ne, od teh dveh glasov izgovoriti njegov soglasniški par. V soglasniškem sklopu, torej zmeri desni glas vpliva na levega. Pa dajmo to še zale za konec pri kakšni drugi besedi pogledati. Glejte tole besedo. Predsednik. Ne? Vidite, da imamo D pa S in pod vplivom S-ja bo D seveda se spremenil v T. Torej, zdaj pa že moram vključiti oglate oklepaje in napišem tole. Torej, drugo pustim pri miru. Predsednik. In spet pride do tega, kar veste, a ne, do zlitnika, t pa s, da sta seveda c, torej, spet nek glas, ne zveneč glas, zlimani glas skupaj in zato spet v oglatih oklepajih je dovoljeno napisati tako, kot se beseda zares izgovori. Aha, mi je urejevalnik besedila kar samodejno popravil stvari. A ne? Tako. Torej, na tak način delujejo premene po zvenečnosti.